Ja, lep pozdrav. Sem sicer pašem takoj za Darjo, ampak je Gregor v mestu skočil, pa nič hudega, pa še mislim, da Vojko. Rekla bi mogoče, kar se tiče Vojkovega govora. Dejansko zares v življenju zgubiš šele takrat, ko se nehaš truditi. In jaz mislim, da tukaj smo danes zbrani vsi tisti, ki ne bomo izgubili, torej se bomo trudili še naprej. Druga stvar, ki vam jo želim povedati, je ta, da ime zares sploh ni tako slabo ime. Prejšnji teden so bili dnevi inovacij v Ljubljani in v Sloveniji in tudi drugod v Evropi se zdaj intenzivno dela na obnovitvi lesno-predelovalne industrije. In Slovenija je kot inovativnost imela potem tudi promotivni material, med katerim je tudi kuli, na katerem piše les za res. In sem rekla, no, če je to zdaj tako spodbudna zadeva, potem je naše ime že to pravo, da ga še tam lesari uporabljajo. No, ampak nisem prišla gor zaradi tega. Želela sem dodati vsebino in eno temo, ki se mi zdi, da mora biti zaresova. In to je okoljska tema, ki se vsi politiki nekako otepajo. Mi v Sloveniji imamo ogromno okoljskih problemov. Pavle je bil minister za okolje in prostor. Veliko pozna tega. Tudi Ivo se ukvarja in smo ga nekako že vključili v to problematiko. In mi se moramo zavedati, da je Slovenija pribežališče umazane industrije. Večina v lasti tujcev. Sam sem v Slovenijo hodijo samo torej industrija, ki je umazana, ki nima prostora v evropskih državah, kot je v Avstriji in podobno. In ali je pri nas dopustno, da dopuščamo, da imamo tako industrijo in da potem vso svinarijo pustijo nam, dobiček si podelijo in gre drugam, mi pa to puščamo našim zanamcem, tudi tem mladim, ki zdaj tudi službe nimajo. Ali je to sploh dopustno? In še nekaj je pomembno, da pri tej industriji je dobiček pred varstvom okolja in pred zdravjem. In zanimivo je pri nas v slovenski politiki, nobena politika, nobene lokalne oblasti, zdajšnja politika, ministri in podobno, jih to ne zanima. Najraje bi to pometli pod preprogo in mi tudi smo pometli to pod preprogo. 2007 smo pristopali v Evropski uniji. A veste, kako je bilo okoljsko poročilo? Mi smo brez enega črnega madeža, nobene umazane industrije, nobenega degradiranega področja, ničesar. In kaj se je zgodilo? Tega imamo pa ogromno. Zbudila se je civilna iniciativa, ki jo je zaskrbelo za zdravje ljudi. In ker je pri nas bil posluh Beri Ziru Koma Jozef za take stvari, jim ni preostalo drugega, kot se obrniti na pomoč v Evropo. In kaj se je dogajalo? Konkretno na primeru Celjske kotline. Na ministrstvu so zapirali vrata, noben minister jih ni sprejel. Lokalne oblasti, da ne govorim, kak odnos imajo do okolja. Da ne govorim o industriji, ki je recimo na Celjskem, ali pa v Zasavju, ali pa v Ravnah na Koroškem, ali pa v Jesenicah in podobno. Da so to mogoci, ki jim nihče ne more do živega, ki samo unesnažujejo in proizvajajo in jih skrb za okolje nič ne skrbi. In te civilne iniciative so se poslužile Bruslja. In vsi podatki, vse raziskave od zdaj naprej, vse kar se Celja tiče, romajo v Bruselj. In Bruselj se je zganil in je dal opomin našim ministrstvom in vladi, da mora te zadeve urediti. In celo s časovnim rokom, s sankcijami, z grožnjami na Evropskem sodišču. In šele sedaj so se naši ministri in naša oblast končno zganila, da je začela razmišljati o tem, da je treba te zadeve sanirati. Kar je pa najbolj žalostno, mi imamo v zakonu zelo lepo napisano, onesnaževalec plača in počisti za sabo. Ok, če onesnaževalec ni znan, je zato dolžan poskrbeti lastnik zemljišča. In če je ta lastnik zemljišča občina ali država, je to zato odgovorna država in breme nosi kdo? Mi, davkoplačevalci. Mi bomo to plačali. In ker smo seveda mi v Bruslju takrat pač lagali 2007, da nimamo nobenega problema, nas je sedaj Bruselj vzel pod drobnogled. In v tem kontekstu jaz pravim, hvala Bogu, da smo v Bruslju, vse pri nas, nihče ne odreagira na to. In prav
v tem primeru potrebujemo Bruselj in potrebujemo Evropo. In mi smo takrat lagali in je prišla sankcija, da moramo popisati in dejansko stanje pač povedati Bruslu. In šele po teh opominih in grožnjah in sankcijah se je naša vlada zganila in ustanovila komisijo, oziroma zaradi podpisa Parmske deklaracije ustanovila komisijo državnih sekretarjev, ki je podpisala kar naenkrat 27 degradiranih območij, Zgorna Mežiška, Ravne, Jesenice, Zasavje, Kidričevo, da ne govorimo o ostalih zadevah. In sedaj je seveda potrebno to tudi sanirati, ta degradirana območja. In ker takrat nismo podali jasnega stanja, sedaj teh zadev ne moremo sanirati iz kohezijskih sredstev in iz česa jih bomo. Torej, država nima denarja, občine, da ne govorim, so vse zapufane v maloro. In ostane nam še sklad za regionalni razvoj, ki je namenjen razvoju občin, infrastrukturi in podobnim zadevam. In ker seveda se občine s tem ne bodo strinjale, bo zdaj država preprosto vzela kvoto denarja vzhodni in zahodni regiji za sanacijo degradiranih območij. In tako bomo to sedaj počistili, ampak šele pod grožnjo Bruslja. In zato pravim, da to in tudi verjamem in tudi bom delala na tem, ekologija in varstvo okolja morata biti temi stranke zares. Hvala.